Dolgo sem iskala njega, ki ga ljubi srce. Pomlad se prebuja, Eva Irgl pa tudi. Na Facebooku se je pojavil, a ćemo kar reči, single. Hit. Kaj, ja, nima naslova. Poslanke Eve Irgl in njene sestre. Ne? Kaj še ne naslov komada? Ne vem, jaz bi rekel, da gre za hrepenjenje zale vrtičkarice. Ne? Demo, dej, zgodbo demo razčlent. Ne? Se pravi, on se je naselil v njen pusti vrt. In jo vabi, na kar ona v svoj vrt vabi še njega. Čeprav on že živi tam. Ne? Zdaj, kaj bi rada? Ne vem, da večkrat pride v njen vrt, ali... Sam je kar težko zarazumeti, ni? Zlo. Dajmo vprašati nekoga, ki razume te metafore, ne? Nika Urbas, sodnica šova Zvezde plešajo. Nika, kaj bi rekla Evi zdaj, ko si slišala njeno vrtnarsko pesem? Ti si kot ena čebulnica. Potrebovala si čas, zdaj pa rastaš in se počasi razvijaš v živahno narciso. Aha, živahna narcisa. Pa bi rekla, da Evi kaj manjka. Pogrešala sem nekaj več tiste sočne, razbrzdane, mastne mesenosti. Oh. Ja, torej, Evi bi zdaj prav prišlo kaj točno, da končamo? Kresnička na steroidih. Aha, se pravi neke vrste opraševalec na vrtu. A ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj, Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram, polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj, bro, polajkaj pa poslušaj, stisn like.